smo na kmetiji Marjana Uražma v Krtini pri Dobu, pri Domžalah. Na tej kmetiji se ukvarjajo na tržno prirejo mleka in so v, kot kmetija vključena v projekt Sezam, kjer testiramo in razvijamo senzorje, ki naj bi bili v pomoč pri odkrivanju pojatev, bolezni in pa dobrega oziroma slabega počutja. Marjan, prosim vas, če lahko predstavite vašo kmetijo, koliko je velika, kakšen je vse prireje mleka, tako da na kratko, če lahko. Ja, sama kmetija je velika cirka 35 hektarov, do 40 recimo. Obdelujemo nekako 25 hektarov ornih površin za lastne potrebe. Glavna stvar na kmetiji so krave molznice. Jih imamo cirka 50 krav molznic. Čredo posodabljamo sami z lastnim podmladkom. Mleko je pač glede na trenutne vremenske stvari, bom rekel, nekako malo padal. Se tudi na živalih precej pozna ta stresna obdobja, tako da je malo slabše leto. Tale sistem Sezam je pa pač takole, malo smo imeli težav s samim signalom, precej se je sklapljalo, tako da nekih pravih slik, bom rekel, da niti nismo dobili, ker je bilo tudi slabo dostopno. Glede, ni bilo prek telefona dobro vidno, računalnik je tudi nekaj časa na začetku ni bilo, ker ni bilo sklajeno. Plus tega so se zdaj začeli še tele senzori malo lomati, tako da... Skratka, potreben je še dodaten razvoj izboljšave teh senzorjev. In pa, katere podatke bi pa vi za uspešnejši management črede potreboval? Kaj bi vam bilo najbolj ključno? Ja, seveda, pri molznicah je tako ključno samo prežvekovanje, ne? Se pravi počutje živali, plus tega, da tele pojatve, da se zaznajo v čim večji meri, da se ne spuščajo ven, ne? Ker se tudi dogaja, da imajo zelo prikrite pojatve in ima zunanjega vidika ne pokaže žival in potem je hitro mesec okroha, ne? Tako da to ni lih najbolj pri živalih, ampak bo treba to pač nekako zboljšati, če se da. Ne? Če prav razumem, bi vam najbolj ustrezal, da bi pač na vaš pametni telefon dobil opozorilo, da se pač skravo nekaj dogaja. Absolutno bi bilo to najboljše, ja, da ni treba nekako vsakodnevno prečepeti pred računalniki, ne, ker je tak sploh v času večjih del je dobro, da se to spotoma zazna in potem nekako preko dneva uskladiš samo seznanitev in bi bilo to idealno. Da pravočasno odreagiraš? Tako, ja. Da že zjutraj veš, da se nekaj dogaja in potem malo slediš in se to uredi, kakor pač je potrebno. Uh-huh. Glavna dejavnost na kmetiji je tržna prireja mleka, pa ja. Imate tudi bikovske matere, ne? Črno-bele pasme. Tako je, ja. Glavna stvar je prireja mleka. Imamo sicer tudi zdaj trenutno ena samo v ko se že reče, v postopku za bikovsko mat. Ampak mi smo jih pa prej že nekaj bikovskih mat, tako da delamo na sami kvaliteti črede. Ja. In primerske živali tudi prodajate, ali ne? Mestno jih prodajamo, ja. Bikce. Tako je. Uh-huh. Ukvarjate se pa tudi s predelavo mleka na domu? Ja, to zdaj imamo nekaj časa, je pač žena prevzela in se tudi truda. Malo predelamo doma. Sicer je problem prodaja malo, ampak včasih se tudi to izboljšuje. Upajmo, da bo tudi ta smer zaživela še malo bolj. Ok. Jaz se v imenu celotnega konzorcija zahvaljujem za sodelovanje in za možnost, da smo lahko na te Sezam senzorje testirali. In močno upam, da bodo te senzori vam koristili tudi v bodoče. In s temi novimi aplikacijami in izboljšavami, da bodo res prinesli te informacije, ki so za vas in za vašo čredo ključne. Ja, hvala lepa. Hvala. Ja.